On je u bistvu... Andrej Žagar. Česa? Ni česar. Boš videla, na koncu ni česa. Ni česar. Je en najbolj odfukanih ljudi, kar jih poznam. Kaj pa P28i? Mar ne ogroža nas? Pa mutirani stafilokok B205. Ali mora res dobiti komercialno ime? Pa virus kometa pod oznako YS22-. Proti njim je ptičja gripa bela devica, nedolžna solzica, ki ptičke kašlja cili. Človeštvo pa bodo zdesetkale druge oznake in druga imena. Mogoče je že T508Z21+. Racionalen, kljub temu, da se on sprehaja med ničelnostjo in erom, ne, kar je meni zelo zanimiv, sploh, če jaz to gledam iz svojega koncepta poklica. Ne. Smo elektrobit skupaj s tekočimi kristali, enote silikonske doline, multipraktiki približnosti, tehnopop, pilule na srčni strani. Za preživetje, spočetje v starosti, kiberpunk, dvoslojni večdimenzijski pospeševalniki v tej dobi, ki šele nastaja. Popolnoma smo notri, a smo že ven. On je projekcija mojega uma in utelešenje visokne domišlje.
Van druten non gerten, kut pritis ger munter, presditis man kreten, krusitin fak bender, preslitin man gruchun, man sitin van bire, kompiten man kreten, krusitin fak bender, sem rekel. Žagr za moje pojme razvija neko umetnost, ki je transcendentalna, pa po svoje tudi klasična. Klasika, transcendentalno, nobene ne ve, o čem je pojme. Samo Žagr ve, o čem je pojme. Kje ti skrivaš svoj krik? Kje dušiš ga, kam omamljenega daje spad? Kolikokrat v sebe kričiš, da odmevaš, da lomiš se mazohistka, omamljena in otopela. Krik si, ki nem je in ga ni. In razneslo te bo, kot slej vrč napolni se, prej se razlije. Krik naj v življenje te vrne rastlina, rasti klorofil. Te malo, da vidim koga, ki se s tako energijo spravi nekaj nares, ki se ti spraviš, to je zbirka skupaj spraviti. No, če so me gospodar že vprašali, tam bom legal, tam bom snival, tam bom zadnjo steljo si postlal. Med petimi ribniki in tremi rogovilami, obdročni vasici za tovarno kemikali, ob šestpasovni avtocesti, v skafandru in z laserskim mečem. To je budalo veliko. Rad izgubljam se v popolni bermudski trikotnik, v prožno zvezdno meglico. Ta moje ladjevje v prostoru izgine, uide nadzoru časa v mistične globočine. Nepojmljivo višav je, ker kozmičnih sil in zakonov si smisel. Izgubljam se rad in izginjam prav vsakokrat, kadar si veliki voz in Stella del Nord še petata pesmi objemov in oba ju slišiva. Žagar. Žagar je prej kot kot. Ampak ga poznam že tako dolg časa in toliko različnih stvari se nam je že zgodilo, tako da ne vem, kje ne začnem. Saj ti je jasno, da sta Bog in hudič ista oseba, ustavljena vsakega izmed nas. Da ni nikogar nad, ki nas gleda, ker nad je imaginarni strah. Veš, hipofiza, mrena, nevroni. Nad je avtogrožnja, je konstrukt zavestnega organizma, je pekel in raj v istem prostoru, je črna snov okoli nas. Enkrat nad sem jaz, drugič nad si ti, tretjič nad so vsi. Kje je Žagar? Kdo je Žagar? Nimam pojma. Pomislimo na brez. Ni smisla. Če nisi brez, nima smisla. Ni osnove za sočutje, ki skritega premoremo svojcem. Ni smisla, če nam ne gre za nohte, če nam že ravno kri ne odteka. Ni smisla, če nam predelka vsaj voda ne odnaša. Mi sto imamo drugih skrbi. Pa še človekoljubneži kradejo med tem, ko mislijo na brez.
hočeš, da te premagam v kvizu s Skreblu pa Remiju? Moram biti tu zaradi njiju in hkrati skrbeti zase. Da bom tu za njiju, ko bom tu zase. Moram biti tu zaradi sebe. Moram, kot pesem to pravi, ker sta, ki me potrebujeta, ker sta, ki me osmisljujeta, ker sebi sem za njiju, ko za njiju sem zase. Žagar je sour mash. Zakaj se vračam, kamorkoli grem? Kaj iščem? Kaj pričakujem, kaj lovim? Zakaj sem tam, ko pridem sem? Kot da bi bil izgubil, nekaj pozabil pod kamni, v sivih zidovih, skril spomin, da bi ga jutri našel, znova odkril. V savskem naselju, na dan živih mrtvih, ko nesem sveče prižgat v čast. Žaga, da je ogum, ki dela na žagi. Človek, ki naroči šraufa za leso, šraufa za železo. Kva je žagar? Ja, ne vem. Kva je žagar bil, ne? To je tudi pomemben. Ja, ne vem, žagar je bil moj sopotnik, v bistvu, v tistem času moje najboljše mladosti, ne? V bistvu, skupaj sva odkrivala svobodo z žagarjem. Zakaj me dramiš, Sharon Tate? Svarilo si, da naj se skrijem v krilo. Pojdem v oščeno dolino, Sharon Tate. Zdaj tam je vajin večni naslov. Žagar na minus ena, olomljeno koren žagar, krat žagar. Čudno dekle, kam greš? Čudno dekle, kar veš, nese s seboj. Iz sveta v svet potuješ in vem, da te ujamem, ko mi boš pot se skrila med rožno kožo in bela krila. Čudno dekle, kam greš? Ne joči, krila ne moči, da mi boš pot se skrila med kožo rožno in bela krila. Žagar je moj brat, odštekan, ustvarjalen. Ko sem ga srečala tako za Ljubljanco, mislim, prav v živo vidim to, tako. Očala je imel taka neka rumena, tako sončna, plašč, tako tri četrt, eno mapco je tako držal in se je tako šetil in sploh ni gledal naravno, sem pa kratko gor v zrak, pa to pa si ga srečal. Kat? Jo, on piše o smrti, to imava skupno, ja, da oba razmišljamo o smrti, to je zelo vredno. V katero bitko odhajaš nocoj? Kam greš po šepet na uho? Po resnice kristalov, po zadah alkoholne hitrosti. Da si ponovno potrdiš, da ni prijatelj to, da ob koncu parade ugotoviš, da si edina sebi varna votlina. Za koga so sanje v drugi strani? Nekaj en trenutkov so stran. Ker jih odrivaš, boj njim v nasprotje biješ. Kam greš, ker tja ne greš? Ne še. Še črto za imič, prej požirek za imič, predtem dim za imič, v sanje za imič. Ne vem, jaz se spomnim v osnovni šoli, ki si mi une pesmi, ki so dol padali, ne vem, sošolke in sošolci, ne? Ne zavedamo se rok, ker roke so. Ne zavedamo se nog, ker nas nosijo. Ne zavedamo se oči, osebnih slikarjev sreče in gorja.
Ne zavedamo se glasu, ki skozi sluh ga vdihujemo. Ne zavedamo se lastne moči, osebne lepote ubranih misli in tisočerih obrazov čustev. A v stotinki smo lahko pritlikavi invalidi pohabe, priklenjeni nase, priklenjeni v preživetje enega čustva. In tega se ne zavedamo. Žagar je tist... Ali to je nekaj zvočnega prijatelja? Njena bela koža je platno. Kisik intenzivni infiltrat slike oživlja, v film spreminja. Čutna transformira v čudodelko se spretnih konic. Svoje platno pozna njega relief. Ko njeno belino v rdečico spreminja, za lastno ugodje vsa estetska priprtih vek v sebi navzven s konicami v točkah G, H in F vzhaja v življenje. Frik, ne? Pesnički zelo uspešen in jaz mislim, da ima zelo velik navdiha, ki ga bo znal pametno izkoristiti. Kam odhaja vsi, da v avto z oglenelem ob cesti si postal? Ker tega z oglenel ves nisi pričakoval, a vseeno ob inkarnaciji v zavest to usodo ti v zipko je dal. Tako je moralo biti, zaradi učinka. Jezu, čakal. Celo večnost in en dan. In traja še naprej, ujeti so s seboj, prisiljeni v sebe, trajajoč noč in dan. Vse tri izmene, praznike in nedelje. Ujeti so s seboj, brez možnosti pokojnega izpusta. Ujeti vse do pobega, skopan jarek, vse do pobega, obakreni lonec po krovom, vse do pobega, pa sploh ne vedo, kakšno ujetništvo jih čaka tam. Meni se zdi kot en filmski karakter. Ti pa si, planeš v jog. Med branjem vrstic smetanih preklinjaš in cimet v zraku občutja pretresa. Pismo, mesnato, krvavo, je resnično in angelsko, beljakovinsko, rumeno-belo je epilog. Zdaj spim pri dvojčicah. Na koncu ulice, saj veš, mlado meso za kosilo, mlado meso za večerjo, preklemansko mlado meso za preklemanski zgodni zajtrk. In še veš, nisem vegetarijanec. Je un model, ki vedno preseneti. In to tako bilo od malega in še vedno je tako zdaj naprej. Vsake tog cajta nas zajebe, ka svine, dobimo nekaj. Kibernetični smo ob mlaju pod kotom 20 stopin, čakajoč na ukaz, skočimo v enter, odbijajoč se na insert, ko napolni in se stavi. Na escape, ko bežoči iz realnosti, shranjujemo v F, 8 naše kibernetično imetje. Na escape, pobijo sušarijo tisti, ki vedo zakaj med tem v hlevo pomozemo kravo, obrnemo sire na latvicah in nadrobimo kruha v kislo mleko, koze na pašnik, ko sobrina v kletko. O, pa spet nas kiber trenutek na trese, kibernetični smo ob 25. decembru pod pravim kotom še delit in smrt fašizmu, svoboda narodu. Svoboda narodu. Homo sapiens sapiens bo izumrl. Verjetno tudi zato, ker ljudi kot je Miha Žagar, malo.
Gledam vas, pesniki silni. Gledam iz vas veje na puh. In pesnice, o, kako oguljenih fraz vse ste prepolne. S strokovnimi tujkami si mašite blokade. Gledam vas, pesniki aktualni, gledam, kako ste zabuhli in pesnice, kako ste komovčarsko uporne. Na cilju vas čaka državna nagrada. Bravo, duša in smrt, k šampancu gre kanape. Račun si za dan, dva opomore, a vas ne potegne iz more, ne more. Vstajate kot za kulisami skriti rekviziti, neuporabni zrjo prekriti. Na koncu, kdor ostane, pobere vse slave. Samo dovolj star moraš biti in njihov. Ej, stari, jaz sem v Miamiju, pa brez pizdari. Kva žagar bo, ne? Ja. Žagar je bil pa vedno bo alternativc, ne? V tistem najbolj žlahnem pomenu te besede, ne? Pa moj prijatelj, ne? Tako da, žagar je moj alter prijatelj, ne? Dojamemo, da hlapimo. Spozabljamo se redno, pojoč zdravljico, ko um nam vino megli. Vsi neprisebni in posekani. Na zadnji večeri velikega apetita še večjih oči. Pred prisilnim postom, ki zgodil se bo, to neizogiben zgodovinski je vzorec. Verižno kriza pa da na vsake toliko tri vojne in en mir. Z moje besedami bi tako opisal zelo domišljijsko, ki se manifestira v tem svetu svojimi. Žagar je največji car, kar se tiče poezije, gitare in zelo dobor očka svoji mečkeni pučki. Kaj je žagar? Žagar je ogum, ki dela na žagi. Švedinja v gamašah ob ognjenem kaminu, konjak v soju, kelih leskita. Burgundski umaki, poprav steak spi in koča v snegu in hribih in gozdu. Žena v Tunguziji. Otroci na izobraževanju dalec stran. On pa brez idej. On pa nič ne ve. Če že mora, bi. A ob možni izbiri, on bi raje Šveda v gamašah. Samo v gamašah. Zelo prijazen, zelo pripravljam pomagati, pa vedno dobim od njega vse, kar hočem. Ocean je filozofija večnih paradoksov. Hermetični prostor brezmejnega prostranstva. Hkrati kraljestvo življenja, vedno zadnji dom. Neskončen v elipsi kot geja. Vedno začetek nov. Ocean so polja, globin, oblike, da organizem diha v celoto. Od tam smo prišli, tja bomo šli. V oblake kot para, na zemljo, kot bel sneg, kot ocean. Ja. Ja. Miha je poln svobode in ustvarjalnega navdiha, zaradi tega ga tudi izredno spoštujem.
Andrej Žagar. V bistvu sem ga danes spoznala po 4 letih. Ker skozi njeno skorjo možgansko ne moremo misel. Vse skrivnosti so varno zaklenjene, vse devijacije, vsi odkloni skriti očem in razumu. Stroki v posmeh, nedosegljivi. Skalpel in mini krožna žaga pa morata služiti namenu, kot da edina razumeta bledo dekle, ker diagnoza je ob smrti neznana. Dragi študentje, pozor, izvedli bomo poizkus. Prižgite aparat, ki spušča tist pip zvok. Mislim, to, ki je bil originalen, da verjamem v njega in to, kar dela in res nam vsem v bistvu polepša trenutke in tako da, Miha, hvala, ne, ali pa... Žagar! Žagar je... In to je moj poklic. Tako sem majhen, da največji sem pred okom stoja. Neodvisna pot, prižigam stanje, neznano pot zavest, sem nočni škratek. Vseeno želje potem, da priješ malo v ospredje, da te ljudje opazijo, da tisto, kar doma tuhtaš in se ti v glavi dogaja, da se ne vem, da nekdo sliš, da nekaj zaživi, no. Ne vem, da ona tvoja ekspresivnost se malo prenese na druge ljudi in to se mi zdi, da danes isto počneš, ko s tole kamero tole snemaš, ne. A ko umremo, lahko sanjamo, kar hočemo. Slikam. Starša jeste naprej. Deklica vpraša. A ko umremo, lahko sanjamo, kar hočemo. Slikaš. In žlica pade neznancema iz rok. Očim in mačeha jeste naprej. To je tihožitje. Breskov, banana, hlebac kruha. Najboljši kuhar med umetniki. Kakšne barve je tvoja vera? In kakšnih je oblik? Kakšnega vonja ta vera ti nosi in kakšen narek njenih je slik. Katera je bolj prava, ko se vmešava in gnete v zemljen kolač? Je ta knjiga izmed vseh bolj pravi kompas, ker je pa enostavljen zakonik obstoja? Da množice razumejo, da vedo, kam glavo obračati, v zgradbo ikon, da množice malikujejo. A davek je resnica, ki na koncu se plača. Naj si bo državi, očetu, Krišni, muftiju, sinu ali bolnemu delfinu na Kajmanskih otokih, samo da je kam glavo obračati. Ampak ti z ga Žagarja, ko ga jaz poznam. Kam si se izgubil, ker te ni in samo slišim besedi? Katero jadro te je neslo?
izgubljen in najden, pa spet nedefiniran. Sem živim in mrtvim obljubljaš, da zgrabil bo svoje veslo in veslal na cilj. K žarku na koncu tunela bo neslo, a res da veslati bi moral. Samo slišim besedi, da si živ in da si na poti k žarnici. Saj si, ali ne? Mislim, da je to zelo pomembno v lajfu, da se izrazim. Kje bo žaber?